V prejšnji vdaji smo se namestili sedež, oddaljenost volana, varnostni pas, se pravi delovni prostor. Nismo pozabili na vzvratna ogledala, te bomo nastavili danes in pa seveda držo rok in vrtenje volana. Pri vožnji avtomobila je naš pogled usmerjen naprej. Vendar pri menjavanju voznega pasu, pri hitevanju in celo pri parkiranju pa moramo vedeti, kaj se dogaja za nami. To lahko zvemo le s pravilno nastavljenimi vzvratnimi ogledali. Prvo si nastavimo vzvratno ogledalo na svoji strani, tako da imamo v ogledalo tudi bok svojega avtomobila in pa čim širši kot se sliša za nami. Nato še desno ogledalo, spet vidimo bok svojega avtomobila in čim širši kot desne strani zaradi pešcev, kolesarjev in pa tudi parkiranja. In ostaje nam samo še vzvratno ogledalo v kabini, čez katerega moramo videti čim več za sabo in da nam pogleda ne zastirajo igrače, oblačila na zadnji polici. Preden pa speljemo, pa pravilna drža volana, vrtenje volana, da lahko v kakršnikoli situaciji pravilno in hitro reagiramo. Za pravilno držo volana 15 do 3, za kar je poskrbila že vsaka tovarna, kajti tudi volani so narejene za pravilno držo. Ne 10 do 2, ne 15 do 2, še manj spodi ali samo z eno roko. Pravilna drža 15 do 3. Drža 10 do 2 nam onemogoča hitro in natančno. Edino ta drža nam omogoča hitro in natančno vodenje avtomobila. No, po vseh teh nastavitvah delovnega prostora, drži volana, pa se končno lahko odpeljemo in v naslednji oddaji parkiramo.